Kako si se počutil, ko so najprej tebe poklicali na sceno? Lepo. Vesel sem bil za fante doma. Resno. Kaj pa brat pravi na to? To je skupna. To je skupna. Mi smo družina, ki je intaktna in si delimo ta lepe in ta grde stvari. Ne. Zdaj pa čisto iskreno. Je zadoščenje? Ja, pa ni nam bila nikoli tako kot Mišljenova zvezda cilj. Ne, nam so res cilj gosti, da imaš obraze, ko rečeš, ne, po ne, katerem obisku, o, zdravo, kak ste, lepo vas je spet uvideti, veš ime za njih, mislim, veš jih poimensko, ne, veš, kaj preferirajo, v bistvu za to delaš, ne. Boš zvišal cene? Ne. Življenje teče naprej, ne, tako da. In kako bo teklo zate, zdaj naprej? Da ga pičim zdaj na avtocesto, pa letim domov, ker moram doma delati. Tak.